Ne, jo, še ptički noter. Na, kaj čivkajo? Gregor je prišel, Gregor je prišel. Evo. Ptičke so prišli. Jutra. Andrej, što ti naredil? Ja? Daj se malo popravi. Fino, evo, še fajn zvezano. Ne vem, sem dal zglubok. Gor dal. Jo, fino. Dve pa kar avto je gor. Tako da se bo tudi avto malo pelal po reki, ne? Po pšati. A kaj ti mu manjka že ena guma? A, pa jadro, viš, že na suhem pa hoče ladja plavati, a ne? Ja. Evo. A še na sliko. Ja, seveda. Da te nov film počel, to ni. Ne, da boš ne padel. Ne, ne še no, ne še noter. Uja, zavrlo. Ajde, pa jaz sem... Najprej pogledaj, koliko imaš kar dolgo. V redu. Upam, da šla lahko vse pržgal, kot veter piha. Pa bo lepo osvetljena, ha? Dve vodomani, ena vodomanija je za rekordo. Ne, ena posebna. To je Miša. Dan. To je Miša. Kaj šlo je toto veliko? Kaj je ljubo? Kaj se slika? Laura, kaj se slika? Kaj se slika? Kaj se slika? Tako, ker samo se je. Ja, ful. Moram žigo pokazati, veš? Jaz sem pride, no pršel. Ja, ne vem, za šest. Kaj je zizel pak? Kaj je pa na tu opel, mali? Z naravnih materijalov, ha? Wow, bravo. Ona vedno kaj veliko. Ona vedno kaj veliko.
Zdaj pa sam mačkam korin naprej, pa bo šla. Tako. Vrvico imaš za vodlano. Ne, pa ne. Luka! Taj. Letos smo se kljub te... Aha, malo čakala. Boštjan Merela, poveljnik... Ja. Gasilskega društva Vir. Prostovoljnega gasilskega društva Vir. To prirejate zdaj že kar neki let gregorjevanja, ne? Tako je, letos je že 8. gregorjevanje na Viru. Začetki so bili skromni, sedaj se je pa zadeva lepo razvila. Kljub temu, da se v naši okolici dogajajo razne skrbi, ki jih imajo ljudi, poskrbimo za to, da se lahko popol zvečer takole sprostijo. Gregorjevo je en tak praznik, kjer gasilci lahko zelo dobro skupaj s krajem naredimo eno prijetno vzdušje in druženje. Kot vsako leto nam vedno pomagajo vse več društev. Letos so nam rod skalnih taborov iz Domžal pomagali pri pontonskem mostu, da je splavitev tudi za otroke lažja in bolj doživeta. Ribiči nam pomagajo pri ekološki odstranitvi plovil iz Kamniške Bistrice, tako da poskrbimo za vse, da ne bi prišlo do kakšnega neprijetnih onesnažen in po nepotrebnem obremenjevali okolice. Člani prostovoljnega gasilskega društva pa sprejemajo čovne in jih pol spuščajo v strugo. Člane smo pa aktivirali zato, da otrokom pomagajo pri prižiganju gregorčkov ter da potem pomagajo tudi pri splavitvi, da se ne zatikajo, ker vodostaj danes ni prav velik in prihaja do tega, da kakšen gregorček tudi nasede in gasilci poskrbimo za to, da je varna splavitev, da je varno v okolici, da delamo, skrbimo za red in pomagamo, kot vedno pomagamo gasilci krajanom na Viru in v okolici. Hvala lepa. Hvala lepa za obisk. Je bo ozela, maj? Ok, a drugi je tukaj čakala. Kaj je, počakaj me! Maj, pica. To jih pa tu ve njemljete tako, da naprej ne grejo, ne? Tako, naprej ne grejo, pa še skrbimo nekako za ekološkost tega okolja. Pa to imate, vi ste ribič ali kaj? Ja, iz ribiške družine Bistrica Domžale. Aha, tako da pol so gasilci in ribiška družina Bistrica Domžale. Gasilci PGD Vir nas vsako leto povabijo, da jim pomagamo pri teljem gregorjevanju. Vidimo tudi vsako leto več otrok in staršev.
Tako da imamo v bistvu en tak skupen dogodek, pa še skrbimo, da je Gregorjevo res uspešno. Pa da je struga naprej čista, da se vam trnki ne zadevajo za te ladice. Ne, moram reči, da je letošnje leto veliko otrok naredilo biološko razgradljive gregorčke, tako da smo zelo veseli, da je tega stiropora vsakič manj. Uh-huh. Bravo, evo. Bravo! Sve to da moramo da je u njegu. A, lepo, evo. Je, ne? Ima. Ej, dobro, da ni velika voda, da ni treba plavati. Ja, tam le pride do kolena, to je pa to. Aha, fino. O, nekaj pa že je, evo. Bomo nekaj probali z riko. Ne, da boš pa kar dala, da oni spustijo. Bo bolj sigurno. Žubede ti bila vzel, jaz. O, kite. Jaz bila vzel. Če je kjer je vaš.
Să-ți prau pot.